25. marca leta 2002 so se na svoji prvi pevski vaji na Čatežu srečali člani takratnega vinogradniškega pevskega zbora. Sprva so delovali pod okriljem vinogradniško-turističnega društva Čatež, leta 2006 pa so se registrirali kot KUD, moški pevski zbor vinogradnikov Čatež, in pod tem imenom delujejo še danes. Ob 15-letnici svojega delovanja so pripravili osrednji koncert, na katerem sta se jim pridružila še moški pevski zbor vinogradnikov Šentrupert in moški pevski zbor Vidovo s Šentvida Prestični. V 15 letih se je sicer v Čateškem zboru zvrstilo več kot 50 pevcev, najbolj ustrajni pa v njem prepevajo še danes. Me je skozi veselilo, tako da to je družba, taka lepa. Teh fantov pa kolegov, ki se pač družimo skupaj, ne. Pa rezultat je tudi, če parkrat ponoviš, pa ti nekaj uspeje, tudi ena dobra volja pa. Čateške pevce, v zboru jih prepeva 10, druži ljubezen do vina in več glasnega moškega petja. Prijatelj me je pač povabil in pol pa enkrat sem šel, ne, in pa se sem nadaljevalo petje in druženje. Mi tici pa mi še slišimo, za srne se zame ne zmenimo, le kako rajšno nas obgadajmo, pa tudi da češ novega. Dober je, sitne so, sitne so, križe težave delajo naj. Čateški zbor so v 15 letih delovanja usmerjali različni dirigenti, tretje leto pa ga zdaj vodi Gorazd Kerenc. Vaja imamo enkrat na teden, po eno uro pa pol tam, tako da večinoma imamo, recimo tako, tam do poletja, pa malo prekinemo za odik in pa naprej spet v jesen. Od svojih začetkov pred 15 leti je zbor pomembno napredoval, člani pa radi zapojajo različne pesmi, ker so vinogradniški zbor še vedno najraje pesmi o vinu. Na začetku so sicer največ peli ljudske pesmi, zadnja leta pa svoj repertuar bogatijo tudi z zahtevnejšimi umetnimi pesmimi. Zbor se z negovanjem petja trudi tudi ohranjati našo dediščino. Saj na tem terenu, da Almičkano ljudem še prikažemo kakšne tiste pesmi, ki so včasih že pozabljene, ne? Pa tudi kaj novega, ne? Da je zanimivo. Ne? Članom moškega pevskega zbora vinogradnikov Čatež je mogoče prisluhniti ob različnih priložnostih. Ja, za letos imamo že kar nekaj pripravljeno. Udeležili se bomo pevske revije, pač moških ali mešanih pevskih zborov. Ne? Pa nastopili bomo tudi na cičkariji. Pa še nekaj prireditev. Čateški zbor namreč sodeluje na različnih prireditvah, ki jih pripravljajo domača društva. Člani se radi odzovejo tudi na druga povabila, sicer pa se zbor redno udeležuje revij pevskih zborov. Ob tem bodo letos že tretjič za povrsti organizirali srečanje pevskih skupin vinogradnikov Dolenjske in Posavja. S tem pa tudi povežemo kar pred veliko zborov, ne? Tako da, da je na meni je bolj druženje, kot pa je druženje. Druženje vinogradniških zborov ob 45. tednu cvička bo letos 12. maja v Trebnjem. Sicer pa si na Čatežu ob jubileju želijo, da bodo uspešno prepevali še vrsto let. Upam, da bomo tudi še veliko obletnic dočakali in doživeli in pripravili, tako da bo nam nekaj zadušane. Laške nalimo si, la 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 la.